Spoštovana udeleženka, udeleženci posveta, moram reči, da sem zdaj zelo vesela zlasti za tem, da kaj še ostalo na. Hvala za pozornost. Skratka, povezovanje, sodelovanje za skupno dobro, to je edini način, da napredujemo. Namreč tale različnost, ki bi bila nam prav, tako kot je biodiverziteta, konobar, nadgradnja konobarja z združenimi setvami na njivah, je tista, ki pomeni pri prenosu znanja in tudi pri samem povezovanju, pridelava, predelava in prodaja naprej. Tukaj predvsem opažam na slovenskem področju tisto, ko dejansko nas vleče nazaj. Namesto, da bi delovali za vse in sodelovali po regijah, je nekako moment drug. In to se dostikrat pokaže pri raznih društvih in upam, da bo tole društvo znalo premostiti naprej to združenje, tisto, kar dejansko vedno potegne nazaj. Tudi mogoče tale bio da, zakaj pa ne bio da? Vsaj nekateri smo že navajeni, pa gremo naprej z bio darjem. Zakaj bi morali nekaj pozabiti, tudi če ni pravilno delovalo ali je zamenjalo? Tisti egoizmi, zlasti posameznikov, ki ne vidijo, da je še nekdo drug, ki dela na tem področju, jaz vidim to pri konoplji, samo jaz pa noben drug, tisto nas ne bo peljalo naprej. In ravno tako, ko govorim študentom, ko predavam tudi ekološkim kmetom, pa kmetijskim svetovalcem o konobarju, veliko je znanja, veliko se ve, ta prenos je pa tisti, ki dejansko pomeni tudi študij in vse skupaj udejanje v praksi. Toliko in z moje strani. Oziroma slišali o samih semenih, o semenarstvu, kako je to pomembno. In moram vam povedati interes tudi strani kupcev, tako mehkih kmetov ali povrtičkov, ki je zelo velik. Moram vam pa povedati, da je še večji interes pa tudi tujih semenarskih hiš. Jaz moram reči, da smo mi v lanskem letu eno četrtino naših slovenskih ekoloških semen v bistvu poslali v Avstrijo, odkoder pač dobimo tista semena, ki jih mi pri nas ne uspemo predelati. Lahko bi jih poslali gor še več, če bi jih več predelali. Jaz tukaj vidim predvsem pomanjkljivost. Medresorska povezava enkrat na nivoju strani ministrstva, strokovnih inštitucij in pa semenarskih hiš, kjer bi se naredila neka strategija pridelava semena v Sloveniji. Ker mislim, da predvsem to nam manjka, ker pol bi iz tega pa lahko šli na ta drug nivo, kjer bi v bistvu semenarske hiše, kmetijska svetovalna služba in pa kmete oziroma združenja kmetov lahko naredili tisto praktično povezavo in pa tudi nekaj naredili na tem. Res je, da je pomankanje znanja na tem področju še toliko večje, ker konc koncu to je prestižna zadeva, kjer lahko rečemo, da je to tako kot torta pri slašičarstvu. In pa druga stvar je, da je zelo zahtevna pridelava in potrebuje res srčne ljudi. A veste, ker semenarstvo je tako zahtevno, da praktično ne moreš poplačati vsega tistega dela, ki je vloženo, ampak zato rabi kmet tisto srčnost in pa pozornost, ki potem da do dobrega pridelka in pa
pol tudi kvalitetnega semena. Moram reči, da imamo mi eno čudovito skupino kmetov pridelovalcev semen, ki smo zdaj tudi s samimi tehnologijami že šli en korak naprej in zdaj da lahko rečem predvsem na področju čebulčka, ki je praktično številka ena po popraševanju, smo naredili tudi tehnologije, kjer lahko z malo muje imamo zelo dober pridelek in tukaj tudi jaz upam, da bomo skozi te predstavitve tako naprej dobili tudi določene nove kmete, nove pridelovalce. Edino, kar pravzaprav mene vleče nazaj, oziroma sem enostavno že utrujena, so pa inšpekcijski pregledi, ker ukrepi za semenarstvo, ki so bili zdaj v zadnjih letih pač sproženi, ki ne bi sprožili to aktivnosti na področju pridelave semen, moram reči, da reakcija od teh ukrepov je samo to, da so se inšpekcijski pregledi ne samo podvojili, ampak lahko rečem po deseteri. Ker jaz imam zadnje dve leti vsako leto po 20 inšpekcijskih pregledov. Popraši, povejte, če je to normalno. Hvala lepa. Izgradnja ponovnega zaupanja je ena stvar, ki je bomo tudi še narediti
smislu, da bomo zagotovili zadostno hrano tako za supermarket, kot smo omenili, kot tudi za te